Pasji mladički so nekaj najlepšega, zato tudi na svet o njih vedno pridajo zelo prav. Za danes jih je nekaj pripravil Boštjan Vidic. Sobne čistoče se pasji mladički začnejo učiti že v leglu. Kaj naš mladiček že obvlada, nam bo ob njegovej predaji povedal njegov vzreditelj. Vedeti pa moramo, da pasji mladički potrebo opravljajo precej pogosteje kot odrasli psi, zato jih moramo peljati ven po vsakem obroku, ko se zbudijo ali po igri. Sobne čistoče se moramo začeti učiti že prvi dan ob prihodu v nov dom. Sobno čistoče se bomo najlažje naučili tako, da s pasjim mladičkom postavimo nek določen ritem. In sicer, mladička moramo vsak dan ob istem času hraniti in ga nekje 30 minut po obroku odpeljati ven, saj ga v tem času že ponavadi pritisne na potrebo. Mladički jedo večkrat na dan, zato tudi svojo potrebo opravljajo večkrat dnevno. Še enkrat bom poudaril, ker je to zelo pomembno. Mladička odpeljamo ven po vsakem obroku, po spanju ali po igri. Vsekakor pa je koristno, da mladička vse skozi opazujemo. Če vidimo, da se je začel vrteti o krogu ali da vohlja po tleh, je to že znak, da želi opraviti svojo potrebo. Mladička moramo vsakič, ko potrebo opravi zunaj, izdatno pohvaliti in ga pobožati. Tako kot odraslega psa, je tudi pasjega mladička treba ven peljati ob vsakem vremenu. In ko opravi svoje, ga ne pozabimo pohvaliti. Ko je naš mladiček še zelo mlad, se lahko zgodi, da bo želel svojo potrebo opravljati tudi po noči. Takrat opazimo, da je mladiček postal nemiren in da ostane svojega ležišča. Pač ne preostane nam drugega, kot da ostanemo in ga odpeljemo ven. V tolažbo nam je pa lahko to, da bo mladič že kmalu dovolj velik, da bo znal zadržati potrebo skozi celo noč. Vedno več skrbnikov pasjih mladičev, predvsem manjših pasem, pa se odloča za to, da bo svojega mladička naučilo potrebo opravljati na posebno planično podlogo v stanovanju. Te pridejo prav tudi takrat, ko je deževno obdobje ali ko sta zunaj sneg ali blato. Plenične podloge ali pa druge kraje v stanovanju, kjer želimo, da psiček opravlja svojo potrebo, lahko poškropimo tudi za posebnimi kapljicami ali sprejem, ki spodbujajo mladiča, da svojo potrebo opravlja na teh mestih. Učenje sobne čistoče pri pasjih mladičih lahko precej hitro in že pri starostih 3 do 4 mesecih bo pasji mladič vedel, da mora potrebo opravljati zunaj. Da ga tišči na potrebo, nas bo marsikateri mladič opozoril tudi tako, da se bo postavil pred vrata, morda bo tam celo zacvilil ali zalajo. Ko pa opravi potrebo zunaj, ga seveda zopet pohvalimo, nikakor pa ne smemo pozabiti za njim počistiti. Zato imamo vedno s seboj tudi vrečke za pobiranje pasjih iztrebkov. Kljub enostavnosti pa je učenje sobne čistoče, proces in uspeh ne pride čez noč. Ne sme nas presenetiti, da bomo kdaj ob svojem prihodu domov našli kupček ali lužico. Pomembno pa je, kako se bomo ob takšnih nezgodah v stanovanju odzvali. Če mladiča dobimo na dejanju, da še opravlja svojo potrebo, ta njegov opravek prekinemo tako, da glasno plosknemo z rokami in ga hitro odpeljemo ven, kjer ne dokonča svoje. Potem ga pohvalimo, saj na vse zadnje je potrebo opravil na pravem mestu. Če pa sta kupček ali lužica že tam, mladička zato nikakor ne grajamo. Mladička zato ne kaznujemo, še manj pa, da njegov smrček potiskamo v urin ali iztrebke. Zadevo preprosto počistimo, naslednjič pa mladička ne puščamo tako dolgo samega. Če smo precej z doma in se mladičku pride v navado, da potrebo opravlja na neprimernih mestih v stanovanju, je to izključno naša krivda. Kakorkoli že, večina pasjih mladičkov bo postalo sobno čistih že znotraj enega meseca ali še prej. Potrebnih je samo nekaj nadzora in pa potrpežljivosti.